ko govorimo o ekološki pridelavi surovin, ki jih uporabljamo, si želimo tudi ekološke rabe ostale ponudbe v naših lokalih. To pomeni, da si želimo čim manj plastenk vode v lokalih. Želimo si vodo postreči na takšen način, kot bomo danes predstavili, in to pomeni, da bomo tudi na tak način prispevali k tej bolj zeleni ponudbi v naših lokalih. Tukaj ne gre samo za zaračunavanje vode. Gre dejansko za to, da sledimo vsem ciljem, ki smo jih zadali v gastronomiji, in vsekakor kot sekcija za gostinstvo podpiramo ta način postrežbe vode.